Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Tiguan. Letnik izdelave 2019 s 59.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb v odličnem stanju. Ponjav zaščita pod podvozjem, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, odlično ohranjena. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač je zelo lepo ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatike letnik 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče spredaj oziroma zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila.